Lep pozdrav, drage članice in člani Univerze za tretje življenjsko obdobje in lepo pozdravljeni na novem ponedeljkovem predavanju, tokrat še v spletni obliki. Upamo in res želimo, da čim prej in čim učinkoviteje se tudi vidimo v živo, ampak trenutno so razmere še takšne, da smo v spletu. Danes imamo eno zelo zanimivo predavanje, ki je povezano z nedavnim praznikom, vsaj mečkeno povezano z nedavnim praznikom, z nedavnim slovenskim kulturnim praznikom, Prešernovim dnem. In v naši družbi pozdravljam doktorja Marjana Doviča, ki bo danes predaval na temo oziroma predavanje nosi naslov Šenovo romanje po Prešernovih stopinjah, zgodba o slovensko-hrvaškem pobratenju v objemu slovenskih gora. Dobar dan, gospod Dovič, in lepo pozdravljen. Dobar dan, lep pozdrav tudi v Celje. Živa. Jaz bom zdaj, preden predam gospodu Doviču besedo, ga samo na kratko predstavil. Potem pa nam bo povedal, kdo je Avgust Šenova in kakšne so bile te povezave, kako se je oblikovalo to prijateljstvo. Dr. Marjan Dovič je višji znanstveni sodelavec na Inštitutu za slovensko literaturo in literarne vede znanstveno-raziskovalnega centra SAZU ter izredni profesor na Univerzi v Novi Gorici. Ukvarja se z literarnim kanonom, s teorijo vrednotenja, sistemsko teorijo literature, z raziskavami avtorja in avtorstva, z obdobjem romantike in problemov nacionalnih pesnikov v kontekstu kulturnega nacionalizma, ter s teorijo in zgodovino medvojnih avantgardnih gibanj v Sloveniji in na Balkanu. V svoji prvi znanstveni monografiji z naslovom Sistemske in empirične obravnave literature iz leta 2004 je kritično predstavil sistemsko paradigmo literarne znanosti. V obsežnem delu Slovenski pisatelj, razvoj vloge literarnega proizvajalca v slovenskem literarnem sistemu iz leta 2007, je njeno metodologijo že uspešno preizkusil ob zgodovinsko-sociološki analizi razvoja pisateljske vloge na Slovenskem od 18. do 21. stoletja. Napisal je tudi monografijo o Antonu Podbevšku in slovenski zgodovinski avantgardi. Zasnoval in vodil je več domačih in mednarodnih konferenc ter uredil vrsto zbornikov. Še enkrat zelo lepo pozdravljeni, dr. Dovič. Veseli in počaščeni smo, da ste v naši družbi in vam predajam besedo, vam, drage članice in člani univerze, pa želim ogromno novih znanj in da bi uživali v predavanju. Hvala lepa za to prijazno predstavitev, pa tudi za prijazno vabilo v Celje. Tudi meni je žal, da se ne moremo srečati v živo, ker vedno z veseljem pridem v knežje mesto. Ampak upam, da bo tole predavanje zanimivo tudi na oddaljeni način. V zadnjih letih sem se že navadil, da v času okrog kulturnega praznika govorimo Prešerno. Konec koncev se z njim ukvarjam že od študentskih let. Pred leti pa sem objavil tudi knjigo Prešeren po Prešernu, v kateri obravnavam predvsem posmrtno življenje slovenskega nacionalnega pesnika in, kot smo ugotavljali v odmevni in nagrajeni mednarodni raziskavi, tudi najbolj izrazitega slovenskega kulturnega svetnika. Seveda se bomo s Prešernom ukvarjali tudi danes, a na nekoliko drugačen način. V predavanju z naslovom Šenovo romanje po Prešernovih stopinjah si bomo ogledali, kako je Prešerna in njegov krst doživljal in v veličastnem okolju Julijskih Alp podoživljal veliki hrvaški književnik Avgust Šenova. Ta zgodba, nadvse zanimiva, v katero sem se prvič poglobil v pripravi na literarni večer na slovenski ambasadi v Zagrebu februarja 2019, lansko leto pa sem o tem objavil tudi razpravo v slavistični reviji, torej ta zgodba je imela proti koncu 19. stoletja izjemen odmev, tako na Hrvaškem kot pri nas.
Šlo je seveda za čas rastoče samozavesti slovanskih narodov znotraj večnacionalne monarhije, narodov, ki so se vse bolj upirali germanski dominaciji in stremeli k večji kulturni in politični neodvisnosti. V predavanju bomo lahko videli, kako pomembno vlogo je pri tem imela literatura in kako pomembna so bila zavezništva med slovanskimi narodi. No, pa si oglejmo. Samo moment, da... Evo, tu imamo zdaj malo projekcijo. Februarja 1878 je v zagrebški literarni reviji Vjenac, teda že sloviti hrvaški literat August Šenoa začel v nadaljevanjih objavljati novelo Karanfilsa Pesnikova groba, ki jo pri nas poznamo slovenskim naslovom Nagelj z pesnikovega groba. Gre za Šenoovo najintimnejše in najbolj autobiografsko besedilo. V središču pripovedi, ki je v resnici mnogo več kot džačka pričica, je poročilo o poletnih počitnicah 1857, ko se prvo osebni pripovedovalec slovenskim tovarišem Albertom odpravi na Gorenjsko. Tam izkusi opoj prve maturantske zaljubljenosti, a ne le to, v privzdignjenem ambijentu pod slapom Savice doživi naravnost usodno življenjsko preobrazbo. Iz pepela ponemčenega zagrebačkog Švabšiča dokončno ostane novi Šenoa, hrvaški nacionalist, goreči pridigar, ki govori ostre besede na račun narodnega izdajstva. Ta transformacija ne bi bila mogoča brez dveh ključnih elementov, sugestivne Prešernove poezije in sublimne gorske pokrajine, ki jo Šenoa specifično razbira ravno skozi Prešernov krst. Pričemer mitizirana pokrajina Črtomirove pokrstitve služi kot kulisa za sekularni, nacionalistični krst dveh slovanskih pobratimov. V predavanju bom najprej na kratko orisal, kako so slovensko-gorsko krajino osvajali in markirali pioniri slovenskega pesništva od Vodnika do Prešerna. Na tej podlagi bom pokazal, zakaj lahko Šenoa svoja pota po Gorenjskem ubere kot romar, ki na romanju pietetno stopa po Prešernovih poteh. Evropska umetnost in literatura sta v dobi razsvetljenstva gorski svet odkrivali iz povsem novih, dotlej neznanih perspektiv. Gore so se, če povemo poenostavljeno, v razsvetljenstvu in predromantiki postopoma preobrazile iz zgolj geološke v estetsko kategorijo. Takšen trend, značilen za celotno Evropo, se je ravno proti koncu 18. stoletja odrazil tudi na Kranjskem. Zanimanje za gore se je predramilo v krogu barona Žige Zoisa, ki je bil glavni sponzor zgodnjih triglavskih odprav. Triglavsko pogorje je eruditskega plemiča zanimalo iz številnih razlogov, med katerimi so bili v ospredju geološki. Obenem pa je navdušenega geografa zanimalo tudi gorništvo, saj v letih 1775 in 1795 na zemljevid urisoval opravljene pristope na Triglav. Toda poleg tega obstaja več indicev, da je Zois bohinjsko-triglavski kompleks s izvirom Savice že prepoznaval kot posebno estetsko in tudi nacionalno vrednoto. Kot je razvidno iz njegovih pisem koprivniškemu župniku Valentinu Vodniku, ki ga je baron ob koncu 18. stoletja tesno upel v triglavske raziskave. V njih večkrat poudarja pomen Triglava, še zlasti pa je pomenljiva njegova opaska o težavnem romanju k velikemu bogu in k malemu Triglavu. Zapis Veliki bog v slovenščini, v pismu, ki je sicer seveda nemško, vsekakor kaže, da se je Zois zanimal tudi za mitološke plasti triglavskega izročila. Vodnika že odprej navdušenega gornika je izlet navdušil in pesniško navdahnil. Prvi slovenski turist ni le občudoval gorskih krasot, temveč je navdušenje delil z rojaki v svoji planinski poeziji, v kateri so se julici s Triglavom, Savica in Bohin začeli spreminjati v simbol slovenstva. Pomen gora za Vodnikovo poezijo se razkrije že v štiri vrstičnici Na sebe, ki uvaja to zbirko. Grem visoko pit Savico, lepih pesmi hladni ver,
mojstra pevcev na zdravico, naj mi teče ta požir. Najbolj izrazita v tem pogledu je seveda Vršac, ki s panoramskim pogledom z veličastnim Julijskih Alp zajame slovensko domovino, v njenem jedru pa je sublimna izkušnja lepote bohinjske krajine s Triglavom in Savo. Podobno poanto najdemo v njegovi rokopisni pesmi Moj spominik. Ledila me Sava, ljubljansko polje, na vdale Triglava me snežne kope. Vodnik v svoji prvi pesniški zbirki ni bil podpisan, kar se nam danes zdi skoraj nepojmljivo. Okoliščina postane še bolj zanimiva v luči dejstva, da je pesnik ravno pod Zoisovem priporočilu umaknil svoj že izgotovljeni portret in ga nadomestil z Dorfmajstrovo podobo Savice in Triglava. Prosto pod Zoisu, ki je edini mogel biti plačnik natisa zbirke, torej slovenskih umetnih pesmi ne pišejo posamezni umetniki z imenom in priimkom, temveč te nastajajo kar same od sebe, ali bolje, navdihuje jih gorska narava, ne mara kar sam veliki bog. Emocionalen pogled na Savo in Triglav so gojili tudi Slavinjani, tako imenovani, in večina avtorjev Kranjske čpelice, ki so varirali Vodnikov obrazec. V nasprotju z njimi je njihov najbolj nadarjeni predstavnik France Prešeren slovenski gorski svet preobrazil bolj temeljito. Prešeren odnos do gora je po svoje presenetljiv. Upoštevati moramo namreč, da je zaljubljeni pevec gore v svojem opusu večinoma zanemarjal. Čeprav je odraščal pod veličastno panoramo karavank, se ta izkušnja v njegovi liriki ne odraža. Takšno za romantika vse prej kot značilno ignoranco je Prešeren kompenziral v svojem knjižnem prvencu Lesnitvi krst pri Savici iz leta 1836. Prešeren je iz izvera Savice pil drugačne napoje kot Vodnik. Gorski svet pri njem ni le romantično lep, temveč je gosto posejan z usodno zgodovinsko in mitološko simboliko, ki v sebi nosi izrazit emocionalni naboj. Medtem ko v epskem uvodu, ki opisuje Črtomirov poslednji boj za Ajdovski gradec, ni prostora za idilo, prva stanca krsta prinaša liričen opis Bohinjskega jezera, nad katerim kraljuje Triglav. Mož in oblakov vojsko je obojno, končala temna noč, kar svetla zarja zlati z rumen mižarki glavo trojno, snežnikov kranjskih sivga poglavarja. Bohinjsko jezero stoji pokojno, sledu ni več vunanjega viharja, ali samo vojska pod bodonem mine in drugih roparjev v dnu globočine. Že tu lahko opazimo, da krajinarsko pesnjenje za Prešerna ni samo sebi namen. Opis prebojajočega se jutra na bregu služi kot psihološki kontrast Črtomirovi razrvani notranjosti. Še najbolj se Prešernova idilična muza preživi v opisu Blejskega jezera, kjer sta mlada zaljubljenca Črtomir in Bogomila nekoč uživala kratko leto ljubezenske sreče. Tje na otok s valovami obdani, v današnjih dnevih Božjo pot Marije, v dnu zad stoje snežnikov velikani, Poljaki spred se sprosti lepotije, ti kaže Bleški grad na levi strani, na desni griček se za gričem skrije. Dežela Kranjska nima lepška kraja, ko je zokolšno ta podoba raja. Tudi v nadaljevanju na Bohinju, ko Črtomira s čovničem pobere prijazen ribič in veslate v konec ta jezera, kjer bistra vanga pribobni Savica in naslednje jutro pod grmečim slapom, kjer junak nestrpno čaka novico Bogomili, ostaja mogočna gorska narava predvsem kulisa za intenzivno duševno življenje. Vse torej kaže, da moč Prešernovega gorskega sveta ne izhaja iz gole narave, temveč iz zgodbe, ki je vanjo položena. Zgodbe o tragični vojni, v kateri slovensko ljudstvo doživi politično-religiozno preobrazbo in vanjo vložene individualne zgodbe o nesrečnih ljubimcih. Na otoku Blejskem jezeru, sredi idiličnega alpskega raja, je Prešeren sugestivno naselil pogansko Venero iz pene Baltika, boginjo iz umrlih polapskih Slovanov Sivo, Bohinjsko jezero in slap Savica pa napravil za prizorišče, kjer se poraženemu Črtomiru dramatično razodene Bogomilina spreobrnitev,
Naposled pa se odvije tudi usodni krst poganskega vojskovodje. Nemara najbolj kontroverzna zgodba v zgodovini slovenske literature. Prešernova ingeniozna povezava mogočne gorske kulise in zgodbe o tragični izgubi nacionalne samostojnosti se je v prihajajoči dobi vzpona narodnih gibanj izkazala za temperano bombo. Ne glede na razdvajajoče politične učinke nasprotujočih si interpretacij samega akta pokrstitve, je poanta o izgubljeni samostojnosti. In takšno poanto so v tej ali oni obliki skrbno gojili praktično vsi uspešni nacionalizmi, ostala učinkovito sredstvo narodne mobilizacije. O tem se lahko prepričamo tudi skozi Šenovo branje. Kaj je torej pod slapom srdica z izvodom Prešernovih poezij v roki po leti 1857, ko je bil naš pesnik že 8 let v grobu, iskal August Šenoa, 19-letni maturant iz Zagreba. Kot kaže njegova biografija, ta pot še zdaleč ni bila samoumevna. August je bil otrok iz mešanega zakona, nikakor ne atipičnega za Habsburško monarhijo. Sin Alojza Šenoe, seveda napisano nemško, v Budimu rojenega Čeha nemškega rodu, ki je v Zagreb prišel kot škofovski slaščičar in slavakinje Tereze Rabač. Starša sta bila povsem germanizirana in se nista nikdar naučila hrvaščine. To je bilo seveda mogoče v Zagrebu, tako kot v Ljubljani in ali v Pragi. Višja meščanska plast je mirno živela po nemško. Njun prvorojenec August, rojen leta 1838, ki se je šele polnoleten začel podpisovati poslovanje na pod Šenoa, je bil doma deležen prvovrstne nemške literarne izobrazbe. Njegovo otroštvo je bilo, kot pove Zdenko Škrep, ovito z nemško književnostjo. Hrvaščine se je naučil šele ob igri z vrstniki v parku Ribnjak. Šenov zgodnji obrat v hrvaški nacionalizem v letih pomarčne revolucije, ki se je dogajal tudi pod vplivom znamenitega vodje ilirskega gibanja Ljudevita Gaja, se zato na prvi pogled zdi presenetljiv. Šeno je šel tako daleč, da je že kot dijak v šoli zavračal uporabo nemščine. Nemara je šlo za najstniško uporništvo, ne bi pa seveda smeli pozabiti, da Šeno še zdaleč ni bil edini nacionalni konvertit v časih, ko so v narodnostno pisani monarhiji nastopali trenutki odločitve, ko se je bilo konec stoletja ob zaostrovanju nacionalizmov treba odločiti, čigav si. Ilirsko-hrvaško formiranje, ki ga je bil kot gimnazijec deležen v idiličnem Gajevem Mirogoju, je Šenoa nadgradil v študijskih letih v Pragi med letoma 1859 in 1865. V živem stiku z elito češkega narodnega gibanja in pri tej eliti so se tedaj vzorovali tako slovenski kot hrvaški nacionalisti svojega časa, se je Šenoa oblikoval v ognjevitega zagovornika panslovanstva, borca proti teroru germanizacije, nasprotnika dominacije nemškega jezika in kulture. Šenoovi vrnitvi v Zagreb leta 1866 je sledila bleščeča literarna karijera. Vjenac je pod njegovo taktirko postal literarno središče hrvaške književnosti, celotnega obdobja pa se je prijelo ime Šenoino doba. Že v 70-ih letih je Šenoa slovel kot pesnik Zagreba in priljubljeni avtor zgodovinskih pripovedi z nacionalno tendenco, med katerimi ima še danes posebno mesto Zlatarevo zlato. Šenoa je postal slavljenec hrvaškega meščanstva, ki so ga na poteh po Hrvaškem pričakali navdušeni sprejemi. Njegov izjemni uspeh potrjujejo ocene, da je bil, kot meni Ivo Frangeš, ban hrvaške književnosti, ki je tej določil smer in ustvaril hrvaško meščanstvo bravstvo, oziroma da je bil heroj hrvaške knjige, ki je hrvaško pripoved ustvaril iz nič. Kot je zapisal Zdenko Škrep in podobno pri nas seveda je dolgo veljala nekoliko pretirana mantra, da je Prešeren ustvaril slovensko poezijo iz nič.
Ko je torej leta 1878 začel objavljati karanfil sa pjesnikova groba, še zdaleč ni bil marginalni pisun, temveč središčna osebnost sosednje literature. Njegov karanfil, ki sicer tu in tam kaže simptome feltonistične naglice, ni neki obrobni izliv ljubezni do bratskih Slovencev, temveč je vse do nedavnega zadržal vidno mesto v hrvaškem izobraževalnem kurikulumu. Danes žal sicer ni več tako, ampak o tem velikem pomenu karanfila vsekakor vendarle pričajo številne hrvaške izdaje in ponatisi, ki sem jih tule nekaj zbral za ilustracijo. Izjemen in takojšen je bil tudi slovenski interes za Nagel. Že istega leta je roman izhajal kot podlistek v Slovenskem narodu, ki je bil seveda takrat vodilni slovenski časopis. Prevedel ga je Janez Naglič. In potem je kmalu sledil drugi prevod Karla Ozvalda, ki je išel že v samostojni knjižici in sicer že leta 1905. Potem je sledil tretji prevod Alojzija Bolharja leta 1952. To vidimo tudi tule na sliki. Zatem je ta novela pravzaprav izhajala v številnih ponatisih do jubilejne izdaje dveh akademij slovenske in hrvaške, ki jo vidimo tule na desni. Leta 1997. Zakaj smo se tudi Slovenci tako zanimali za to knjigo? Nemara najbolj priljubljeno delo kakšnega hrvaškega literata pri nas. Na to vprašanje bomo prav gotovo znali odgovoriti na koncu tega predavanja. Oglejmo si zdaj fikcionalizirano poročilo mladega Šenoe o potovanju po Prešernovih stopinjah nekoliko pobliže. Njegovo jedro je, tako kot pri Prešernovem krstu, pripoved o neki spreobrnitvi. Ta spreobrnitev seveda ni verska, temveč sekularna. Gre za spreobrnitev dveh izgubljenih ovc, prvo osebnega pripovedovalca in njegovega slovenskega tovariša Alberta v zagrizena slovanska nacionalista. Tudi Šenov popotni tovariš, seveda nikdor si bodi. V njem prepoznamo zgodovinsko osebnost Slovenca, poznaje uglednega pravnika in politika Alfonza Možeta, ki je slovel kot zagrizen borec za uveljavitev slovenščine v sodstvu in tudi eden od pobudnikov za izgradnjo Ljubljanskega narodnega doma, torej stavbe, kjer so slovenski narodnjaki proti koncu 19. stoletja dobili pomembno postojanko. Junaka Karanfila sta na začetku pripovedi narodnostno neprebujena, ponemčena Avstrijanca, okužena od tujega germaniziranega Zagreba. Pripovedovalec prostodušno priznava, i ja bijah takav zagrebački švabčič. Tako naj pripomnim, Šenoa, ki je bil že predtem deležen obilnih lekcij Ljudevita Gaja, tu pripovedi namenoma pretirava. Zakaj? Zato, da bi bolj očitno izkazal prelomnost svoje gorenske odisejade. Ta odisejada se začenja s prihodom k Albertovim sorodnikom v slikoviti Kranj, ki na junaka naredi izjemen vtis. Ja, kanda sem se bio preselil v drugi svet, v raj. Predamnom puče spadi vota kranskoga gorja, svi oni strmi vrhovi, osuti tamnom jelovinom, svi hladoviti klanci, pjeneči se potoci, svjetlo zeleni proplanci, drobne crkvice na vrh brda, a k tomu na brežulku to staro, staročko mjestance. Tu ste još viju pod mahom ostanci staroga gradskoga zida, ondje penje se pod oblake na pečini sivi propukli toran, gdje su nekad mučili vještice, tu stara gradina davnih kranskih vojvoda, ondje starinska gotska crkva, puna kamenih viteza iz Majeva. Tovariša oba se kmalo strahovito zaljubita v isto dekle, domačo lepotico Nježo, cvjetak, kako ga sred polja zasadijo Bog. Neža ju nežno upeljuje v Prešerna in sicer z izvodom po jeziki naj bi pripadal kar samemu pokojnemu pesniku, takole pravi Šenoa. A ta knjiga bija še njegova, upravo njegova, držeče rukama, očutih, kao da mi munjevna struja proliče žilami, kanda držim nekakve svete moči. Dejstvo torej, da gre za pravcati relikt, le še dodatno buri Šenovo domišljijo. Pod vplivom mlade oboževalke poezije Rajnega doktorja se pripovedovalec pietetno poglablja v Prešerna.
kot dekletce, ki bere prvo ljubezensko pismo. Preširen se mu kaže kot trd kranjec, slovan od glave do pete. Njegovi življenjski nesreči pa naj bi bilo krivo zlasti dejstvo, da je sin teptanega naroda, na katerega so tujci od nekdaj gledali s prezirom. Ravno ta prezir velikih narodov do Slovanov je tisto, kar oba mladeniča najbolj razgreva. Sprijaznjenost s dominacijo nemške kulture v njiju zamenja uporna jeza nad neupravičenim preziranjem samovih vnukov. Stisnenimi pesti mladeniča ugotavljata, da imajo tudi mali narodi pravico do obstoja, pri čemer so Hrvati v boljšem položaju kot Slovenci, ki so jim zažgali kronike preteklosti in jih privezali ob plug. Zaljubljena mladeniča v takšnem razpoloženju seveda opustita nemško pesnikovanje, v zanos vtavata naokrog in kujeta slovanske stihe. Nekega čarobnega dne ju Neža popelje na sveto mesto, na Prešernov grob. Ta grob je bil pravzaprav nagrobnik, ki je bil postavljen 5 let preden se Šenoa giblje v teh krajih. Takole pravi Šenoa. Lepšek jasnijeg dana nje si vidijo. Visoke gore isticale so oštro pod plavetno jasno nebo. Sunce igralo je čudesno na tamno zeleno jelovi. Gora je sjevala, kao da so je vile preplele mrežam zlatnih niti. Izkaže se, da Neža, ozaveščena Slovenka, nad vse pietetno skrbi za pesnikov grob. Sočutno srce je veleva, da ga krasi s cvetlicami. Zato lahko vsakega od gostov obdaruje simbolno nabitim darilom, nageljnom z Prešernovega groba. Kajpak, Šenoa jo ji obljubi, da hoče nagelj, ki prekrasno rumeno žari, hraniti, dokler bo živ, in ga takoj pospravi v izvod poeziji. Sledi slovesna prisega, ki so ji zapriča Bog na nebu, slovenske gore, slavni pesnik v grobu in dobra devojka. Da, pobratime, na ovom svetom mjestu, pri ovom slavnom grobu zakunimo se, ti Hrvat, ja Slovenac, da ćemo ostati vjerni sinovi svoga plemena. Da, Alberte, kunimo se, da nas neće nikakvo zlatno mito odkinut od našeg stabla, da ćemo s njim dijeliti sve jade, zan borice za cijelo našeg života, da ćemo dizat s drugimi poštenjaci domovinu iz ropskoga praha. Nijedno zlo ne odvrati nas od toga. Služit ćemo velikoj ideji slavenstva do svoga groba. Zaljubljena maturanta se kot tekmeca za Nežino ljubezen spreta, pobotata in zatem odpravita na dvotedensko potovanje na Blejsko jezero in Bohinjsko jezero k izvoru Save. Pripovedovalec želi poezijo vrniti Neži, a tam mu naroči, naj na Savici prebere krst, ter ji knjigo vrne pozneje. Na predvečer odhoda pa od nje dobi celo Nežen poljub. Kot je opazil že Ivo Frangeš, potovanje v veličastnem dekorju Prešernovih domačih krajev dobiva vse bolj poteze religioznega romanja. Šenoov emocionalno privzdignjen odnos do alpskega okolja je seveda uokvirjen s koordinatami Prešernovega krsta. Gorske krasote niso zanimive le same po sebi, saj tu, kjer je bilo v davnini zadnje pribežališče slovenske svobode, prebiva duh samostojnega slovenstva. Šenoova pripoved se torej bere kot tendenciozna razlaga krsta, interpretacija prirejena množicam, ki jih je treba nacionalno ozavestiti. Šenoa, otrok ravnine, je od slovenskih gora mnogo bolj prevzet kot njegov vrbenski vzornik. Čeprav čuti nemoč, da bi s besedami ustrezno opisal lepoto Bleda, vseeno poskusi in takole opiše tisto, kar je Prešerno podoba raja. V vjencu tam na jelove gore stoji čisto odugačko jezero. Oko jezera vidiš čislo bijelih tjetnika iz zaselaka. Ondje na žalu stoji i crkva. Dalje tik jezera iznikla je okomita visoka pečina, a vrhnje je starinski sredovečni grad. Sred plavetnog jezera ističe se otočić. Gdje se sada pjeva slava Bogorodici, žrtvovahu nekad slovenske djevojke Božici Ladi žrtve. Starodavna boginja Lada si pripovedovalcu prikazuje v podobi Neže, toda njena inspiracija Prešernovo bognjo živo je nezgrešljiva.
V sporednosti s krstom se nadaljuje na bohinjo, kjer junaka kot nekoč črtomira čez jezero popelje ribič. Voda je čista kao staklo. Kde vam je vila, čudna, čarobita, slavenska vila? Pokrajina se polni skrivnostnim ozračjem. Visoki, strmi, mrki dižu se oko nas vrhovi, kao mračna vojska divava, koja čuva taj čarobni tajinstveni kut. Tudi izkušnja vzpona k mogočnemu slapu je opisana bolj intenzivno kot pri Prešernu. Visoka pukne pred tobom stjena, a sred stjene mrke i gladke probešnjuje, grmeč s visoka, sjajan slap i baca se v dubinu, u kamenu kotlinu. Uskliknuo bi, ali se kameniš. Divota je to je strahota. To je savica, mlada sava, srebrna šumeč, kipeč, vjesna provali u Bohinjsko jezero, pa iz njeg teče k jugu, jugu. Tu sam čital Prešernov krst pri savici. Tu sam ga očutio do dna srca, do najdublje dubine moje duše. Sveti strah mi potrese tijelo. U veličajnom zakutku prirode bijahu slobodni Slovenci zadnji očajni boj proti tuđemu bijesu. Pod ovim svetim žrtvenikom tecijaše zadnja žrtva slobode. Krv iz njihova srca. U gromor slapa miješao se zadnji očajni vapaj. Na tleh leže slovenstva stabri stari. I gora zadrgta od užasa. Čas je torej za novo prisego, pitje žive vode, nacionalistično obhajilo pod slapom. Tu izkapi smo kupu čiste žive vode, tu se pobrati smo snova, prisego smo večno vjeru slavenstvu, a visoka nad nama sipal je slap svoj kristalni biser. Skoz zlate meglice trepetalice slovenske vile, neže Bogu mile, osupli ribič pa ju okomnev opazuje. A mi bjesmo pokršteni, spašeni, prava djeca svoga roda. Epilog je primerno melodramatičen, ko se krščanca vrneta izvesta, da se je neža med tem močno prehladila, zbolela in umrla. Poezije je volila pripovedovalcu, ki je 20 let pozneje v vjencu takole šepeta. Još je živ onaj Hrvat, ko ga si poljubila. Još blagosivlje tvoju uspomenu, jer si ga povratila slavenstvu. Još čuva kao sveti zapis Prešernove pjesme, a među njima drijema godine i godine karanfil sa pjesnikova groba. Autobiografsko pripoved o mladostnem romanju, ki v duševnosti junaku pusti neizbrisno cezuro, je mogoče osvetliti z nekaterimi Šenovimi zgodnejšimi pesniškimi izdelki. Domnevati moremo, da je pesem kot izvora Save, pripisano ima letnico 1857, najbolj neposredna povezana s popotovanjem. Pesem, ki pristno odraža reflekse mladeničevega srečanja s slovenskimi gorami, je ostala neobjavljena v Šenovi zapuščini. Ker je pri nas manj znana, si jo na kratko oglejmo, tule jo imate na zaslonu, je pa ne bom bral. Morda le nekaj kratkih komentarjev na njo. Aluzije na krst se v njej kar vrstijo, jutranja vožnja po jezeru, skrivnostne meglice, molčeči brodar, skrivnostno ozračje in zlasti vodna vila, potopljena v stekleni hram globine, v kateri se odeslutimo utopljeno boginjo. Slap savica, vir pršenja srebrnih kapljic, je metaforično preobražen v oltar. Ne umanka pa niti Šenova nova poanta, transformativna moč sublimne izkušnje gorskega sveta za človekovo dušo. 6 let pozneje, leta 1863, je Šenova v reviji Naše gore list objavil pesem Bohinjsko jezero. Ambiciozno dvodelno pesnitev, ki razširi in zaostri vodilne misli iz neobjavljene pesmi kot izvora Save. Že v uvodni lirični opis prebujanja jezera po malem udera nacionalna ideologija.
Bistra si mi vodo hladna, z božjeg oka suza čista, put bisera, što se blista, i u krilo roda jadna meč zelene gore pane, jer dobrotu božju boli, gdje rod vidje bjedan toli, gdje tolike ljute rane. Talasi su bistri tvoji, gdje nebesa vek se sniju, gdje no zvijezda zlatni roji, obnoć svjetla lišca miju, gdje u dubinah vile tanke, ljuljajući sniju sanke, gdje pa strva četa glatka, skakuć valom poigrava, kud iz gora rijetka, slatka, tiho teče naša Sava. Visoka pesem o čarovnosti nad jezerom in gorsko pokrajino se prepleta z aluzijami na mitična bitja, vile. V mladi dan se budijo obrisi cerkvice s tankim slonikom in zvonom medenega zvoka, pred bralcem ustaja pastoralna podoba mirnega življenja v hribih. Toda divna šuma in gora bajna imata tudi temno plat, ki pojasnjuje Šenovo opasko o mračni vojski divova iz Karamfila. Frankovski duhovi preteklosti, seveda prebrani v duhu Prešerna, kot zavojevalci so čuvari tega čarobnega kotička. Toda nad sceno neprekosljivo kraljuje Triglav, ki je zdaj odkrito simbolno zvezan s bojevitim protigermanskim nacionalizmom. A pred svima gorska slava, vrh ponosni od Triglava, jugoslavska gorda kula, diže do tri silna prsta, zakletva joj njema čvrsta. Aj nebesa, da ste čula, dost cudžinu, dost je veče, glave moje dalje neče, jer sem kraju jakli sura, nek se diže tuđa bura. Divljom bjesni nek nahrupi, silnim valom nek me lupi, jednom pjenom nek mu vije, moja sila ju odbije. Dost tuđinu, velim, veče, glave moje dalje neče. Snežnikov kranjski poglavar, to prišeno je torej postane emblem kljubovalne upornosti in tudi garant slovanskosti celotnega toka Save, njene priče slavskih tuga. Pesnik se med tem predaja čustvenemu izkušanju svete pokrajine. Vožnji po jezeru v drugem delu pesniteve sledi, tako kot v Krstu in Karamfilu, vzpon k Slapu, ki je vnovič borbeno poantiran Savo kot vezivom slovanskega sveta. Zrimo Sava Slava, ki je seveda ravno tako Šeno lahko našel že pri Prešernu. Sava skrči put do mora, krši joj ne da, Sava mora. Kakva rijeka, sila morskih voda, takva narav nada slavskog roda. Jer ne dade Bog badava slavskom rodu ime Slava. Da, dan hoče, mora se porodit, da će nestat slavi tuđa briga. O pogledu na Slap, dva grmeča steklena stebra, lirski subjekt doseže vrhunec ekstaze, pozdravlja rojstvo slovanske reke Save, ter si zaželi. Ah, da mogu skupio bi sve slavene u divotne ove gorske sjene, a kraj vode ove svete, nekim bude slavska lete, nek zarone gorke uspomene, nek se snova svak pokrsti, a tko malo vjeran dvoj, krepkom vjerom duhu čvrsti, da budemo svi več svoji. Naj se vsi vnovič krstijo, maloverni dvomljivci naj s krepko vero duha utrdijo. Religiozna govorica katoliških zakramentov, krsta in verme, je tu nezgrešljivo vpeta v sekularni diskurz nacionalizma. Še na okrst pod Triglavom, tako v pesniški kot v prozni različici, je krst v slovanski leti, reki pozabljene iz starogrške mitologije. Pozabiti je treba grenke spomine in če nekoliko razvijemo implicitno misel, nemara se je ob tem treba očistiti tudi nečednih sledov germanske preteklosti. Šenov krst, sveto vodo Savice, je torej ultimativna potrditev nacionalizma, daritev slovanstvu, darovana na krasnem gorskem žrtveniku. Šenov Karamfil, ki je že leta 1878 odmeval na slovenskem, je seveda pomenil literarno spodbudo bratskemu narodu, njegovi kulturni in politični emancipaciji. Šenovo branje krsta je gotovo pripomoglo po smrtni uveljavitvi Prešerna na slovenskem. Prešeren, kot lahko se prepričate na primer iz tele moje knjige, ki obravnava njegovo kanonizacijo,
je ravno v tistem času pravzaprav začel dohitevati in tudi prehitevati vodnika, prvega slovenskega pesnika s pesniškim kultom, ki so ga po marčni revoluciji začeli častiti staroslovenci. Tako je pravzaprav Šeno na nek seveda mali način pomagal graditi kult velikega nacionalnega pesnika. Toda obenem je prispeval še k enemu pomembnemu slovenskemu kultu, namreč kultu tedaj še živečega očeta slovenskega naroda. Ta kult se v istem letu, ko je Šeno izdal svoj karanfil, manifestiral v praznovanju, v velikem praznovanju Blajbajsove stoletnice, ki je potekalo v Ljubljani. In nad vse zanimivo je, da je pravzaprav Šenoa se udeležil ljubljanske slovesnosti še več, tam je nastopil kot častni gost številčne hrvaške delegacije, kot ognjeviti govorec, ki je na banketu v hotelu Evropa med drugim povedal tole. Danes, gospodo, slavimo vojskovodjo našega i vašega. On nam je zajednički, jer se zajedno boriti imamo za naš život. Zajedno ćemo stati, zajedno pobjediti ili zajedno umrijeti. A na koncu kažem, živio doktor Blajbajs, oče naroda nam bratinskoga slovenskoga. Vaša krv je naša krv. Među nama je sutla, a sutla je voda. Krv pa ko nije voda. Nad dvodnevnimi slavnostmi očarani Šenoa je v njih pozneje poročal tudi v Vjencu, Blajbajsa pa se je spomnil z nekrologom 3 leta pozneje, le nekaj dni pred lastno smrtjo. No, Šenoa seveda prostovoljno pohrvatani pisatelj, ki je tudi njega samega pravzaprav doma že za življenja, lovil pesniški kult, pisateljski kult, je bil Slovencem v resnici iskreno naklonjen. Nikdar ni zapadel ne v sektaški hrvaški nacionalizem, ne v iliristično pokroviteljstvo, temveč je nekako pristajal na ločenost teh narodov, ki pa naj bi v duhu panslavizma ohranila živo bratsko povezanost. Ta načelna drža je lepo razvidna iz njegove prigodnice pesmi Stanko Vrazu iz leta 1880, v kateri se refren Pogađaj sada, brate, ako znaš, jel Stanko vaš, jel naš, na koncu prelebi v vzklik Slovenac, Hrvat, klikče, on je naš. Vemo, da se seveda ta idilična podoba ni realizirala, pa vendarle lahko sklenemo nekako takole. Šeno je v svojem nageljnu s pesnikovega groba z intuitivnim branjem Prešernovega krsta, prirejenim za dobo množične narodnostne mobilizacije v drugi polovici 19. stoletja, prispeval tudi k slovenskemu nacionalizmu in tudi k njegovi tradicionalni povezanosti s poezijo in gorami. In ne nazadnje, lepoti gorenske narave, ki je v tistem času z železnico postajala tudi Hrvatom privlačen cilj, je pomagal nadeti diskretni šarm destinacije intelektualnega turizma. Nekaj desetletij pozneje je Šenoa, seveda takrat že dolgo pokojni, odločilno prispeval k še eni spreobrnitvi, s katero pa lahko res prikladno sklenemo tole predavanje. V uvodu v dvojezično izdajo Nageljna s pesnikovega groba leta 1952 Anton Slodnjak poroča o vznemirljivem srečanju tedajše šolarja iz Slovenskih goric s pisateljem, ki vroče ljubi svoje hrvaško ljudstvo, a mu je bilo tudi slovensko pri srcu. In razkriva, kako je nanj vplivalo branje karanfila. Obšeno je, pravi Slodnjak, šolar zahrepenel po Prešernovih poezijah, začutil je njihovo lepoto in čarobno moč, si naročil Prešerna iz Ljubljane, ter se vnel s pomočjo hrvaškega pisatelja za slovensko knjigo. Tako kot se je torej Šeno spreobrnil v narodnjaka in pesnika prav ob mogočnem čaru Prešernove pesmi, da se je razplamtelo njegovo, spet Slodnjakovimi besedami, dotlej nezavestno rodoljubje v plamen ljubezni do vsega južnega slovanstva, tako je posušeni rumeni nagelj naposled potroval k še eni usodni spreobrnitvi, tokrat Slodnjakovi.
Nova življenjska pot je šolarja z Blatnega slovengoriškega vrha leta 1920 vodila v Ljubljano k Francetu Kidriču in Ivanu Prijatelju za bodočega patriarha slovenistike in njene paradne veje prešernoslovja. Tako, to bi bilo z moje strani vse za danes. Zahvaljujem se vam za pozornost in nasvidenje. Dr. Dović, najlepša hvala za to res izčrpno, poglobljeno, zanimivo predavanje, ki osvetljuje to zelo pomenljivo vez med Slovenci in Hrvati. Jaz se opravičujem vsem, na začetku sem seveda pozabil povedati, da je današnje predavanje tudi v sklopu razstave Sosedje Slovenci, ki je v drugem nadstropju knjižnice postavljena na ogled. Zdaj seveda trenutno si je še ne morete ogledati, če je še niste, bo pa zaradi teh razmer podaljšana do 15. aprila, tako da bo priložnosti še veliko in vas res vabim tudi na ogled te razstave. Povabil bi vas rad tudi na naslednje predavanje, se pravi prihodnji ponedeljek, ki bo prav tako 21. februarja, prav tako vezano na to razstavo, o kateri sem govoril. 21. februar je med drugim tudi Mednarodni dan materinega jezika. Bomo pa v sklopu te omenjene razstave v prihodnji ponedeljek gostili predavateljico dr. Vico Barbaro Riman, ki je predsednica Zveze slovenskih društev na Hrvaškem. Ona bo govorila bolj konkretno o sami razstavi, to današnje predavanje pa je bilo nekako spremljujoče in se je navezovalo na minuli praznik kulturnega dneva slovenskega oziroma na Prešernov dan. In še eno povabilo, preden se poslovimo, to je pa vezano predvsem na to, da Univerza v Celju deluje tudi, seveda, kot veste, v okviru osrednje knjižnice Celje. In prav na Prešernov dan smo, tako kot običajno, tudi letos pričeli z bralno značko za odrasle, z branjem do zvest. 11. sezona se torej začenja in bo trajala vse tja do 3. decembra, ko bomo nekako sklenili to bralno popotovanje. Zgibanke so že v knjižnici, malo slabo se vidi, ker je presvetlo, ampak pri pultu dobite že zgibanko s priporočeno literaturo in vas vabimo, da tudi tokrat berete z nami. Takole, za konec mi ostane samo še to, da vam, dr. Dović, še enkrat rečem najlepša hvala. In gotovo bomo še v prihodnosti tudi našli kakšno skupno temo in gotovo bo to takrat potekalo v živo, ne takole prek računalnikov, pa upam, da se vidimo takrat. Ja, hvala tudi vam še enkrat za vabilo in seveda tudi jaz upam, da se kmalu vidimo v Celju. Pa vsem vse lepo, se vidimo kmalu. Srečno!